Lepo pozdravljeni, dragi obiskovalci in obiskovalke. V tednu pred kulturnim praznikom, ko se še posebej spominjamo dr. Franceta Prešerna, našega največjega pesnika, smo v knjižnici Brežice organizirali kar nekaj aktivnosti. Za vas, dragi otroci, bo kulturno društvo Škale iz Velenja odigralo gledališko predstavo Pod kance išče moža. Pod kance se odloči poiskati moža. Pogoj je, da je dober pirec. Pot začne pri prijatelju Krku in priče še smejočega se zajčka, vase zagledanega pava, lačnega medveda in iščočega vodarička. Na voder vabi igralce, da izvemo, ali je našla pravega. Vam, dragi gledalci, pa želim prijetno vam predstaviti. Oj, ti šmet, joj, prejoj, kakšen spet je domek moj. O, veter se je naokrog podil, v stravnik in gosti v liste zavil. Joj, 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 joj. Ah, nič, kaj bi tarnal in nergal, rajši bom rešitev poiskal. Aha, živi, zavihal bom rokave, vzel grablje v roke, liste bom pograbil, drugače pa še ne gre. Takole, o, koliko ga je, aha, tukaj imam koš, pa ga bom notri pospravil, takole, in takole, ha, saj vemo, brezbuje, se še čevel ne obuje. Pa nadaljujmo. Joj, kakšno vreme, kako je pihalo, v stravnik in gost je razmetalo. Joj, o, pozdravljen, mojster Krt. Pozdravljena. Je tudi vam veter razmetal vrt. Pa kaj moj vrt preljuba podgana, v stravnik in gosta razmetana. Trajalo bo najmanj 3 dni, da vse se pospravi. Tako se mi zdi. Ja, res grozna kaša, ampak jaz sedaj le nimam časa. Včeraj, ko sem proti domu hodila, o poti sem zlat novčič odkrila. Ko se ga pobrala, sem se odločila. Kupila si bom veliko pentljo, ker se bom poročila. O, poročila praviš? O, to pa je res lepo. Smem vprašati, kdo ženin tvoj bo? Ja, veš, to pa še ne vem. Pravega izbrati je res težko. Ampak vem le to, da lepo bo moral peti, če želi me za ženo. Peti praviš? O, preljuba moja podganca, jaz imam te rad zelo in takoj bi vzel te za ženo. A petje, to mi od rok ne gre. Če samo poskusil bi, vse bi se skrilo, tako se mi zdi. Pa daj. Zaljubljen sem vadej kot raketa, utvarja bolj.
daš. Daj, raje s pentljo mi pomagaj. Ti to dobro znaš. Aha. Dobro. A pogledamo, da gore bo. In gleda ne bo prevelika. Aha. Ja, najprej naredimo, da gore bo. In da lepa bo. Poskusimo še enkrat. Najprej to naredimo. Da jo moj bodoči mož takoj opazil bo. Daj pa poskusimo tako. No, sedaj pa tu. Najprej gremo tukaj skozi tunel. Takole. Potem pa naredimo levi ovinek. Desni ovinek, tako pa tukaj gori in tukaj doli in še malo, takole, končano. O, si lepa kot slika. Joj, hvala, Krt. Več, sedaj bom pa šla. Bova enkrat z mojim novim možem na obisk prišla. Adio, Krt. Adio, Podganca. Želim ti vso srečo. Veš, zelo si lepa s to veliko pentljo rdečo. Pa je šla. Mene pa še veliko dela čaka. Kakšna dolga bo. Sem lačen že zelo. Semle se usedem. Hruško pojem. Se malo spočijem. Potem pa naprej gre. Ja, Bog, daj, Podganca, kam pa tak drviš, bo še pentljo zgubila, ko tak hitiš. Ojoj, pozdravljen, Boter Medved. Veš, se mi zelo mudi. Moža si iščem že cele tri dni. Poglej, no, poglej, umožila bi se rad. Ja, sem zame, oba sva še mlada. Ja, no, to že drži, ampak ali znaš peti, to me bolj skrbi. Ljuba Podganca, lepa in mila, kaj ko bi se mi dva poročila. O, ja, ti moja žena, hoš, jaz pa tvoj mož, v mojem predlogu bi srečno živela, po lice igrala, po zimi pa grela, oja, ti moja žena, hoš, jaz pa tvoj stoj. Mož. To je čisto preglasno. To tvoje petje ni za moje uho. Preveč se dereš, lahko bi rekla, da kričiš. S tem svojim petjem vzpust budiš. Že prav ti, domišljavka, mala. Vendar se pazi, boš sama ostala. Hruška. Poglej si ga, no. Kaj govori, z medvedom zares živeti mi ni. Au! Au! Au!
Poglej, poglej, če dole ni pav. Mogoče pa bo on, moj mož, postal. Pozdravlje, gospod pav. Se vam kam mudi? Me namreč zanima, če prosti ste še vi. Prav lep pav pozdrav. Sem slišal, da bi se radi poročili. Boljše pa od mene, da boste dobili. Ja, res ste pravi gospod. In na vas prav vse štima, ampak še vedno me močno zanima, kako leži vam kaj petje in rima. Vaš mož bi postal. Bova skupaj imela, lepo se imela. Moje perje je lepo, moje perje je krasno. Najlepši se mož, to vam naj bo jasno. Če dobro premislim, tako se mi zdi, da vas ne vzame preveč važni ste vi. Že prav, že prav. Če se odločim, kočijo na ti, na vsako pero petih dobim. Lepo pojdi ti, poljska kura. In veš kaj, prav nič mi ni všeč ta tvoja frizura. Par korenja, nekaj zelja in krompirja. O, vse pa meni kurdiši. Opa, opa, kdo spadi? Pozdravje, jaz sem podganca. Kdo si pa ti? Ti si zajec, a ne? Da ti kam mudi? Pod ganca praviš, da padem v koš. Že cel dan te išče, bi rad bil tvoj mož. O, moj mož bi rad bil. Ja, to je pa lepo. Ampak kako pa kaj petje? Bi dobro ti šlo. Zajci sploh ne pojemo, samo eno štimo. Zato pa zelo radi zvolj govorimo. In ko začnemo se rado zgodi, da ne vdihnemo tri dneve noči. Podganca, kdo si ti? Ti si tista energija, k mene bolj prbija. Najraje od vsega, po gozdu divjamo, se vozimo s kiro in skačemo in kopacamo. Delamo premete, prevale in še kaj, zato dobrodošla v vsajči direndaj. Podganca, kdo si ti? Ti si tista energija, k mene bolj prbija. Ko se bova vzvela, vse to boš doživela. Miru v življenju več ne boš imela. Oprosti, zajec, povem ti tako, da tole med nama pač ne bo šlo. Čisto predivuje tvoje življenje, jaz tudi v miru vidim veselje. Dobro, podganca, po tvoje naj bo. Zdaj pa odhajam, nazaj me ne bo. Vse sem spoznala, vse sem odgnala. Na koncu zares bom sama ostala. Res je hudo, če si potrt.
tukaj bil moj ljubi krt. Moj ljubi krt. Tako, ne? Aha, še tukaj pa je. Pa tukaj. Pa tukaj. No ja, saj malo bo. No, pa bo. Gotovo že ima moža, naj sreča bo imela. Ni več razloga, da bi tukaj ostal. V drugih deželah si bom srečo poiskal. Tako, ne? Zame koš in grablje, pa na pot. Krt! Krt! Čakaj, čakaj. Kaj pa je bilo zdaj to? Ko bi bila podganca, se je slišalo. Gre pogledat. A? Tukaj ni, tukaj tudi ni. A, neumni ti krt, zdaj se blende že ti. Podganca zdaj z drugim gostu svečna živi. Še krtino vzamem. Pa odine. Takole. Pa na pot. Krt! Krt, počakaj, prosim. Veš, cel gost sem prehodila, posod sem bila, obilo snupcev sem spoznala, a prav od vseh sem stran zbežala. Veš, na koncu sem spoznala, da tvoja bi postala. Veš, ni pomemben glas, izgled ali to, da je tvoj mož bogat. Pomembno je, da je tvoj prijatelj in te ima rad. Sem jaz, gradim prijateljstvo. Sem jaz, gradim prijateljstvo. Sem jaz, gradim prijateljstvo, sem jaz, gradim prijateljstvo. La, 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 pojdi kamorkoli, pojdi vse povsod, a v srcu svojem gradi si prijateljstvo. La, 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 pojdi kamorkoli, pojdi vse povsod, a v srcu svojem gradi si prijateljstvo. Si ti gradiš prijateljstvo. Si ti gradiš prijateljstvo. Si ti gradiš prijateljstvo. Si ti gradiš prijateljstvo. La, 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 pojdi kamorkoli, pojdi vse povsod, a v srcu svojem gradi si prijateljstvo. La, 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 pojdi kamorkoli, pojdi vse povsod, a v srcu svojem gradi si prijateljstvo. Smo mi, gradimo prijateljstvo, smo mi, gradimo prijateljstvo, smo mi, gradimo prijateljstvo, smo mi, gradimo prijateljstvo. La, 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 po.
namor.